S kitkom v svet pravljic. Kako je Tepček rešil Luno? Živel je mož, ki po noči nikoli ni hodil iz hiše. A nekoč ga je med spanjem zažejalo, vstal je in se sredi noči odpravil k vodnjaku. Gre, se skloni nad vodnjak, pa v njem zagleda Luno. O, ne, se je prestrašil. Luna, v moj vodnjak je padla. In steče po vrhu, skoči po kljuko, hitro, hitro, da bo rešil Luno. Kljuko preveže na vrhu, jo previdno spusti v vodnjak, potem potegne, a kljuke ne more izvleči. Zataknila se je za kamen in ni popustila. O, težka je ta Luna, se je čudil mož in potegnil močneje. Težka je stopihal. In je vlekel in vlekel, ves je bil ožuljen. Pa je potegnil tako močno, da se je vrv pretrgala. Mož je padel v znak in obležal tam v travi. Vse ga je bolelo, sitno je pogledal nebo in na njem zagledal Luno. O, da sem jo le rešil, si je vdahnul. In je Tepček ostal in se kot junak odpravil domov. Še dobro, da je od sreče pozabil na žejo, kajti, če bi spet pogledal vodnjak, bi videl, da je Luna še vedno tudi tam.